Ob prvem soncu se ob žaru vedno nakopičijo isti liki. Ej, pa ne moraš sam mesa peč. Zdaj še malo zelenave gor. Saj, itak mi ni pasal. Oprostite, ta teden je Venera v ribi ne jeva mesa. A imamo kaj veganskega? Koliko je ura? In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki z Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas. Mi dva imava Lidl plus kartico. S plusom na dlani vsak gost prihrani.